Rabimo dialog in sodelovanje. Rabimo medsebojno spoštovanje v naši družbi, ki je demokracija. Bistveno za demokracijo pa je, ne da smo vsi enotni, daleč od tega. V demokraciji so ljudje različni, ampak hkrati se pa vsi zavedajo, da so na skupnem čolnu, da je ta naša Slovenija skupna od nas vseh in da to zahteva, če že drugega ne, če že ne sodelovanje, vsaj dialog, če se bomo pa na osnovi dialoga lahko tudi kaj dogovorili, bomo pa tudi sodelovali. Povežemo Slovenijo. Pogovarjamo se. Mogoče se nam nič dogovorilo, ampak pogovarjati se pa moramo. Skupaj smo odgovorni. Pogoj za to, da bo kdo kaj lahko naredil, je sodelovanje. Jaz, ko sem bral tisto, kar ste vi pisali takrat v oslovenstvu v zalivu, zame je bilo to najboljše, kar sem v tem oslovenstvu bral takrat. Ne vam rečem hvala za tisto, kar ste takrat naredili. Da ne govorim o vašem opusu knjige, ko prebereš Nekropolo, razmišljaš dolgo o tem, kar ste tam pisali. Dolgo razmišljaš o tem. Čeprav smo zmedeni, vi ste pa kot eden od svetilnikov, od luči, ki nas peljejo pravo pot. Vi ste toliko temu narodu dal, da se to povedati ne zna. In zato res največja iskrena hvala. Mi bomo vse tiste, ki smo tudi danes skupaj, pa še druge, ki danes tukaj ni, skušali pritegniti, da bomo skupaj naredili velike napore, da bomo položaj v našem pravosodju, v našem sodstvu poboljšali. Na volitvah pa bodo stranke izmerile svoje moči. Upam pa, naj še to rečem, da bodo volivci nagradili tiste, ki se prizadevajo za sodelovanje in ne tiste, ki sejejo razdor.